Dobar večer, drage gledalke, spoštovani gledalci, v prvi letošnji oddaji Pravi ključi. Tako kot že v uvodu in v naslovu bo govorila o Slovencu, o Dolencu, o Evropejcu. Dobar večer, Lojza Peterle. Dobar večer. Bova naredila tak uvod, drugačen ključ od običajnih. Pozorno me poslušajte. Ti pa si Dolenc, te vidim po obrazu. Tako blag izraz imaš, tako mehak. Ja, pa še res je, ko vas tudi jaz takole pogledam. A se spomnite, kdo je takole govoril o vas? Takole mi je rekel, ko so se prvič srečala, dramatik Ivan Mrak. V Riju, kjer je on uradoval, če tako rečem, za neko mizo, tam je pisal svoje drame, srečeval prijatelje in me je presenetil s to oceno, oziroma on me je prvič videl in je takoj rekel, ti si pa Dolenc. Ampak poteze so res take, ampak značaj Dolenca je vaš pa drugačen, kaj ne? To je tudi Pavle Zidar, ki je pisal v naših krajih, oziroma jih je tudi popisoval. Svet Pavel, recimo, je Strbevnga, tam, bom rekel, iz mojih krajev, iz moje fare, in je rekel, ne zanašajte se na nasmejani izraz Dolenca, je rekel, ker je za njim je lahko tudi kaj drugega, oziroma je na nek način povedal, da ta mehkoba, ki jo marsikdo opazi, da to ni, da to potem seveda ne pomeni mehkega značaja. Ne. Jaz sem vesel, da smo Dolenci taki in jaz mislim, da je to tudi eden od naših ključev, ko se pojavljamo kje drugje kot doma. In meni je ta poteza, ki jo večkrat spremlja tudi ena vedrina, pa in življenjski optimizem, tudi neka odprtost za drugega, torej res nikjer drugje tako ne vabijo nekoga v zidanco ali v hram, kot se to dogaja pri nas. In jaz sem vesel, da je tako, ali rekel bi tudi, da sem vesel, da imam ta ključ vedno s sabo. Še en ključ poznam, ki ga je imel vedno sabo in tudi bila sem poleg, ko je kar nekajkrat odprl vrata. Bil je še en Lojze, tudi korenina Dolenske. Bil je Lojze Slak. Prijetno je tudi veliko krat odprl in odklenil vam vrata in naj mi bo dovoljeno, morda poveste še našim gledalcem tisto kratko zgodbo Lojze o Lojzetu. Mi dva Lojzeta so bila velika prijatelja in kadar me je Lojze zagledal, je zmeraj temu sledila neka pesem, ampak naslov sledi na koncu. Ko sem bil na ribniškem sejmu, je zadnjič zaigral to pesem. Jaz sem mu potem spregovoril ob smrti in nekaj mesecev po tistem se je zgodilo zame nekaj zelo nenavadnega. Praznovali smo rojstni dan moje žene Branke in smo si povedali, ker se leto nekateri nismo videli, kaj se nam je v tem času zgodilo. Jaz sem povedal, jaz sem pa govoril ob grobu Lojzeta Slaka. Ne. Potem se je pa dvignila kolegica, ki je profesorca glasbe na Šubičevi gimnaziji, rekla, veste, kaj se je pa meni zgodilo. Pravi, pridem v prvi razred in nekdo prosi za besedo in pravi, gospa profesorca, veste, da je umrl Lojze Slak. Je rekla, vem. In je vprašal, a mu lahko zapojimo v spomin eno pesem. Ona je bila zelo presenečena, je rekla, v redu, lepo, ampak po koncu ure. Ne. In prav, veste, katero so zapeli? Jaz sem rekel, gotov v dolini tihi. Ne. Pa verjetno bi še marsikateri naš gledalec enako. Pol dolinske vsaj bi to rekla. Ne. Ja. Je rekla, ne, zapeli so čebelarja. 15-16 let stari ljubljanske srajce, bom rekel. Potem pa je oglasila se druga kolegica, ki je profesorca slovenščine na Viški gimnaziji, rekla, meni se je pa isto zgodilo v četrtem letniku. Ne. Je rekla, tudi pri meni so potem zapeli čebelarja in jaz so potem rekel, zdaj pa naj ljubljanski filozofi ali katerikoli nehajo govoriti o goveji muski, ne, ker gledajo na to ideološko. Če je Slak, Lojze, svojo glasbo segel v dušo ali pod kožo ljubljanskim dijakom, ne, in študentom, ker tudi študentje prepevajo to, kadar se dobimo na cvičkariji, potem
potem je to nek dokaz moči te glasbe. Tudi vas je najbrž pobožalo, ker ste tudi sam zelo vesten čebelar. Kaj pa tega čebelarja tudi zaigrate na orglice ali pa na kitaro? Igral sem ga sem grede, da sem se malce, da sem malo premaknil pozornost, ker danes sem imel precej zadev, medtem tudi en pogreb je umrl moj mentor iz moje prve službe, dr. Lojze Gosar. Tudi njemu sem danes nekaj povedal in potem sem se pripravil na Novo mesto oziroma na Dolenjsko, tako da sem po poti igral Slakove pesmi. No, lepo, in ko sva že tudi pri Slaku, ne, tudi Slak je bil Dolenjec in pa Evropejec, pravzaprav svetovljan, se je ime naše dežele ponesel v širni svet. Bil je veliko krat nagrajen in počaščen in seveda ostaja v naših srcih. Tudi vi imate kar lepo biro takih in drugačnih nagrad. In leta 2003 ste prejeli čestitljivi naslov Evropejec leta. Dolencu ni težko biti svetovljan, zato ker je v osnovi odprt, ker je odprt do druzga, ga tudi drugi zanima. In jaz bi rekel, da ta odprtost je eden od ključev, tudi v Bruslju. Ne? V Bruslju jemljajo tudi orglice, ki so se jih spomnila, za dodano vrednost. Ne? In jaz sem jih marsikje igral. In ta naslov Evropejec leta je takrat mene presenetil, ker sem tekmoval v hudi kategoriji z Berlusconijem, ki je bil takrat na višku moči, in z šefom Evropske banke, Trišejem, ki je še vedno znano ime. In sem jaz dobil veliko več glasov kot ta dva gospoda, kar pomeni, da so me opazili v Bruslju, da so bili pozorni na to, kar sem predlagal v Evropski konvenciji za prihodnost Evrope. Tudi tam sem na koncu nastopil po Dolenjsko, če tako rečem. Prinesel sem tudi nekaj dolenjskega medu, ki je bil za posladek ob zadnjem našem srečanju. Torej, spromoviram Dolenjsko, kolikor je moram. In tisti naslov se mi je zdel priznanje tudi Dolenjski in seveda celi Sloveniji. Nek Slovenc je imel priliko, da se je pokazal in dokazal in so ga nagradili. Ne, tako, se zgodi, ampak se ne zgodi samo od sebe. Ne. Morajo v tebi nekaj zaznati ali pa tudi kaj začutiti. No, to ime ostaja, ne, in čestitke v našem studiju vam tega še nismo izrekli za nazaj, ampak tudi za naprej. Hvala. Govorili ste o medu, prinesli ste takrat ja med, pa mogoče se pomudiva še malce pri tej temi. Ne. Dva dni nazaj je bila v Evropskem parlamentu razprava na vašo pobudo o sledljivosti medu in ta vaša pobuda ni bila sprejeta. Sem zelo vesel, da ste me to vprašali in mislim, da vsa Slovenija in vsaj pol Evrope razume, kaj sem hotel doseči. Jaz še naprej sodelujem s slovenskimi čebelarji, ki sem jih vodil 10 let in se zavedam, kako pomemben je njihov trud, da bi prišli pred potrošnike z kvalitetnim pridelkom, z neoporečnim medom. Ne želijo imeti nobenih sledov gensko spremljenih rastlin v medu in to pot je šlo za cvetni prah. Ne? In Evropsko sodišče je dosodilo v prid potrošnikom in njihovi pravici, da vedo, ali je notri cvetni prah iz gensko spremljenih rastlin ali ne. Jaz sem imel to linijo v nasprotju s komisijo in mi je zmanjkalo 26 glasov, da bi zmagali mi, ampak bitka gre naprej. Ljudje so čedalje bolj ozaveščeni, vedo, da vsa znanost relativno malo ve, kako lahko vplivajo te gensko spremenjene rastline, vključno s cvetnim prahom na nas. Mi vemo, kaj je bilo v Nagasaki in Hirošimi. Tisti, dobro, tam gre za zasevanje, ampak takrat so imeli tudi različne razlage, kaj se bo zgodilo. Piloti so imeli relativno malo raka, potem ko so vrgli bombe. In naslednja generacija, se pravi njihovi otroci, so ga imeli že veliko več. Tretja generacija pa izredno velik porast. Se pravi, stvari se lahko pojavijo kasneje. Noben ni preštudiral natančno, v kakšne interakcije lahko pride cvetni prah oziroma tele
kaj se lahko zgodi med gensko spremenjenimi rastlinami in naravnimi rastlinami. Torej, mi smo hoteli obvarovati potrošnika pred medom, ki prihaja z raznih koncev sveta, in tam so nam dali lep primer, so pokazali, vsak je dobil od nas medeni argument, sem jaz temu rekel v razpravi, ne, so nas posladkali, da bi glasovali prav, že malo koruptno bi rekel, ne, in tam je pisalo na, z čist mehnimi črkami, med iz evropskih, ali mešanica evropskih in neevropskih medov. Kaj pa jaz vem, kaj je zdaj v tem medu? Jaz sem ga odklonil, prvič sem vrgel med v smeti, sem rekel, tega medu jaz ne bom užival, ne, ker ne vem, kaj je v njem. Potrošnik ima pravico vedeti, kaj kupuje, ko kupuje med. In če bo ta odločitev prevladala tudi na svetu, se bo Evropa skozi med na široko odprla vplivu gensko spremenjenih rastlin. No in mi se bomo borili naprej, eni že obžalujejo, da so glasovali narobe, recimo poljska delegacija je glasovala v prid malega števila velikih uvoznikov medu, ki jih ne briga prav veliko, kaj kupujejo, sam da dobro prodajo. Poljska vlada je bo pa podprla moje stališče. Tako da mi gremo v prid čebelarjev in potrošnikov s to borbo naprej. Vse, če je bilo samo 26 glasov, je pravzaprav zelo velika večina glasovala za me. Ja, ampak voditeljca druge strani, gospa Girling, poslanka iz Velike Britanije, nas je vse tiste, ki smo glasovali, proglasila za ekofanatike. Jaz ti bom še odpisal. V to verjamemo, ja, da se bo nadaljevala zgodba in tudi, da se bo dobro razpletla v korist potrošnika in ne kapitala, sveda, ne, kot ker, je zaznati. Ker bolezni, kot vidimo, grejo še naprej, rak še zvedno zelo hitro narašča, ne, in na hrano, ki je eden od glavnih momentov, glavnih elementov, na katerega moramo biti pozorni, je tista, s katero lahko vplivamo na več ali na manj raka. To je zame najbolj odločilen moment v zgodbi. Ja, veliko pomembnih takih in drugačnih funkcij tudi z vaše strani in strani ostalih naših poslancev v Evropi je bilo storjenih. Letos beležimo jubilej, 10 let vstopa Slovenije v Evropsko unijo. Prav zanima me, kaj boste sedaj le rekli z vašega pogleda, z vašega vidika, katere so po vašem mnenju tiste prednosti in katere tiste pomankljivosti. Včasih se pravzaprav sprašujemo, ali živimo bolje ali živimo slabše kot prej. Kako živimo in kako se dobro imamo, kako se delujemo, kakšno je naše sožitje, je odvisno predvsem od nas samih. Mi smo neto prejemniki. Spogajali smo se tako, da smo teh 10 let prejemali več, kot smo dali, in še naslednjo dobo bo tako. Zdaj, če mi poberemo ta denar, ali ne, je povsem naša zadeva. Denar je na razpolago pod določenimi pogoji in znanimi pravili, eni poberejo več, eni manj. Če mi nočemo vsega pobrati, smo lahko tudi neto dajavci. Ne? In vidim, da zdaj še, če se nam odnem 2,5 milijarde ostalo do leta 2015. Ne? Torej, jaz bi pričakoval, da bo država vse naredila in da bo tudi pomagala podjetnikom, posameznikom, organizacijam, da bodo ta denar dejansko počrpale. Ne? To se da narediti. Zdaj, bolj generalno bi pa rekel tole, da jaz obžalujem, da Slovenija teh 10 let ni izkoristila za nadaljevanje preboja, ki smo ga začeli v prvih letih demokracije. Jaz sem nasledil -8% padanje gospodarstva na leto. V 3 letih je prišla potem Slovenija na +3 gospodarske rasti in to je trajalo do leta 2007-2008. Se pravi, 15 let je šlo navzgor, mi smo prehiteli Portugalsko, Grčijo, bili smo na dobri poti, ampak potem je začel iti razvoj nazaj in danes se spravim, da gre nazaj in navzdol. Ne? Druge države so se reformirale, to je evropski standard, Švedska najprej, potem Nemčija, Finska, Danska, Avstrija in tako naprej. Ne? In kar jaz vidim kot ključen problem, ne bi zdaj moraliziral, kako je politika zapravila uspešno zgodbo, ne? Ker ni drugega krivca kot politika. Ne? Tudi pravim, da niso krivi najprej tisti, ki so želeli imeti kredite. Ne? Rabiš denar, pa greš v banko. Kriv je tisti, ki ga je dal, pa tisti nadzornik je stran gledal, ki ni opozoril na to, da nas bo zadušila taka zadeva in danes smo v luknji in moramo ploskati, tako ne, bančni luknji, ker je 4,8, ne pa 5. Ne, spravim, kakšna je razlika med 4,8 in 5. Za žep davkoplačevalca praktično nobene. Ne. Skratka, v isti Evropski zvezi gre
Švedom, Fincem, Avstrijcem, Nemcem zelo v redu, tem, ki so naredili reforme, ne. Tistim, ki jih pa niso naredili, pa ne. In jaz mislim, da je ključen problem pri nas, da ni dokončno zaživela pravna država. Tam, kjer so ljudje pred zakonom enaki, tam je tudi gospodarstvo na višji ravni, ne. Če pa pravna država ne deluje, potem pride nujno do sistemske korupcije, ki je pri nas toliko, da je odstopila celo protikorupcijska komisija, ker se je čutila nemočno. Torej, nam so se nekateri temelji zamajali, ali jih pa nismo čisto postavili, ne. Zdaj imamo veliko socialne demagogije, pa celo nostalgije po Titu, o katerem smo včeraj nekaj na nacionalki poslušali, kako je izgledal, ko je UDBA nastopala na tujih terenih in tako naprej. Skratka, mi nismo, namesto da bi prekinili s preteklostjo, jo na nek način podaljšujemo in zdaj je veliko debate o trojki, da je ne bo, ampak mene, to je umetna debata, to je napačna fronta. Jaz sem šel še enkrat pogledati vse države, v katerih je trojka nastopila. In povsod tam, kjer je nastopila, so se stvari sprožile. Je prišlo do reform, danes celo Grčija leze v zdravo v območje, Cipr se pobira, Španija je zapustila program, Portugalska ga bo čez pol leta, Irska se je rešila, povsod tam, kjer je Evropa pomagala s cenejšim denarjem, z jasnimi recepti, so šle stvari gor. Sveda, če gre 5-10 let na robe, pa ti ne moreš v 2 mesecih računa, da se bo takoj v žepu poznalo, ampak važno je, da nekdo pride in pomaga ustaviti razkošno, potratno državo, taka je Slovenija že nekaj časa in tudi nas čaka, tako kot se je ta teden zgodilo v Franciji, predsednik Hollande, socialist, ki je prej govoril proti varčevanju, je zdaj objavil varčevalne ukrepe, ker drugač Francija ne more naprej, se ne more rešiti. No in kako recimo vi ocenjujete, omenili ste sedaj le trojko, ne? Premijerka Bratuškova pravi, da trojka iz Bruslja ni potrebna. Njen predhodnik Janša še vedno pravi in utemeljuje tudi, da še kako je potrebna pomoč iz tujine. Lejte, Jugoslavija je ves čas zgradila svoj odnos do Zahodne Evrope s pomočjo koncepta sovražnika. Tudi ko smo bili napadeni po osamosvojitvi, so rekli vojaki, sem srbskim iranjenci govoril v kliničnem centru, kjer sem jih obiskal, so rekli, nam so rekli, ko smo šli v tranke, naši oficiri, da so Jugoslavijo napadli iz Zahoda in iz Severa. Ne? Torej, od Zahoda pride sovražnik. Ne? In pri nas je bila trojka predstavljena kot nekaj hudega, groznega, skoraj kot da neki okupatorji pridejo. Ne? Niso niti ljudem povedali, da trojka zmeraj pride na povabilo, nikoli se sama ne pripelje. In ko pride v državo, sodeluje z vlado, nič ne ukaže, ampak se pogovori z vlado, kaj bi bilo treba narediti. Tako je delovalo povsod. Ne? In jaz bi raj videl, da bi se mi rešvali že 5 let, ker 5 let se v Sloveniji ni nič resnega zgodilo. Račun raste in plačali ga bomo mi, vsi, ki kaj zaslužimo. Ne? Torej, jaz bi raj videl, da pride nekdo in nam pomaga te reforme narediti, kot da kažemo mišice in pravimo sami. Jaz sem rekel, sem napisal gospe Bratuškovi, ok, sprejemam, vi pravite sami, naredite samo moj žep, pustite na miru, pod tem pogojem. Ne? Torej, ni bilo ključno vprašanje naše in še vedno ni, ali pride trojka ali ne. Na vse zadnje smo mi tudi glas dal kot država polnopravna v Evropski zvezi, kako bomo take stvari rešvali. Trojka ima tudi slovenski žegen, bom rekel po domače. Ne, to ni nekaj, kar so si v Bruslju zmislili. Tam je bil naš minister ali pa naš šef vlade zraven, ko so se odločali, kaj bo delala trojka. Ne. Tako da glavno vprašanje je, zakaj moramo sploh o trojki govoriti. Glavno vprašanje je kriminal, špekulacija, neodgovorno obnašanje, ki je pripeljalo do te luknje, ki so nam jo morali zmeriti drugi. Mi je v 5 letih sami niti zmeriti nismo znali. Ne? Pa gre za državne banke, se pravi za banke, kjer vsak od nas deleži, če tako rečem, ne? In ki jih bodo rešvali z našim denarjem, ker drugega ni. Skratka, še enkrat, ni glavno vprašanje trojka, ja ali ne, ampak kako hitro in za kakšno ceno se bomo rešili. Zaenkrat meni po rešitvi še ne diši, zdaj vlada en mesec sanja oziroma razpravlja o
o spremembi koalicijske pogodbe. Korel je rekel, upokojencev ne damo, oni so rekli, SD so rekli, delovskih plač ne damo. Torej, ostalo bo vse pri istem. Spet rečem, podaljšujemo preteklost in majemo temelje sistemu, ker na tak način trajno ne moramo poslovati. In bomo prišli čez čas, ne glede na to, koliko zadolžitev bo še izvedla ta vlada, bomo prišli v še večji problem, kot smo sedaj, ker na konci treba plačati zadeve. Tečerjeva, Margaret Thatcher, sem njo osebno ene štirikrat srečal in se z njo pogovarjal, resne zadeve, imela zelo enostaven pogled in rekla, socializma je konc, ko je treba plačati kredite. To smo enkrat doživeli že z Jugoslavijo, zdaj nas pa podoben izpit čaka Slovenijo. Torej bi težko primerjali, ne veliko krat smo radi rekli ali pa še danes slišimo. Menili smo, ko bo Slovenija vstopila v Evropsko unijo, morda bo na nek način druga Švica. Jaz sem to večkrat rekel, celo sem menil, da imamo še kakšno primeralno prednost več. Ne? Imamo celo nekaj morja, ki ga Švica nima. Ne? Ampak če hočeš biti Švica ali pa še boljši kot Švica, moraš vsaj mečkan tako delati kot Švicari. Ne? Jaz tako pravim, da eni imajo Švico doma, ne? Ni treba iti daleč, pa vidimo lepe terene, rekel, dobro stoječih ljudi. Eni imajo Švico v Švici, ker so denar spravili tja, eni jo imajo na kakšnih otokih, ne? Večina pa danes v tej državi Švice nima. Imeli smo vse šanse, da bi jo imeli, ne? Če bi delali drugače. Če bi delali po švicarsko, bi imeli Švico, ker delamo po jugoslovansko, imamo nekaj drugega. Kje menite, da se je najbolj zamajalo? V pojmovanju države oziroma političnega dela. Ne? Jaz trdim, da to, kar smo delali leta 90, 91, 92, osamosvojitev, demokracija, reforme, mednarodne priznanje, zmaga v vojni, uvedba denarja, vse to smo naredili za vse nas. To ni bilo za demos, to ni bilo za leve ali desne, to je bilo za vse, ki živimo v tej državi. Ne? Potem se je pa ta smisel, da delamo za skupno dobro, začel zgubljati in država je postala plen ožjih interesov, določenih skupin, finančno močnih, medijsko vplivnih, ne? In se je potem ta privatizacija, ki je bila drugačna, kot jo je predlagala moja vlada je tudi padla, zato ker smo hoteli tako privatizacijo. Eden od ključnih razlogov je bil, da smo hoteli drugačno, pravičnejšo privatizacijo. Iz tega koncepta privatizacije se je pa potem tole razvilo. Na koncu smo imeli to, za Evropsko zvezo nepojmljivo dogajanje, da so banke toliko denarja plasirale v neproduktivne namene. Denar so dali ne za razvoj, niti ne za plače, ampak za prevzeme. Skratka, financirali so neko elito, ki hotela imeti ta podjetja v svojih rokah. Mi smo financirali, oziroma banke, državne banke so financirale privatizacijo, ne? Prisvajanje ali osvajanje zadev. In potem je prišla še finančna kriza, zadeve so se zelo po domače, tovariško, prijateljsko dogajale. Jeden rekel, zavrtiš telefon, pa dobiš, ampak moraš biti na pravi strani. Ne? Recimo, v tem dogajanju, ko se je enim dajalo denar brez garancij, so ustavili že sklenjeno pogodbo s T2, ki je bila lepo napredujoča mala firma, ki je šla zelo lepo naprej, ampak je očitno bila preveč konkurenčna. Ne? Skratka, te stvari se bodo verjetno še kaj pojasnevale. Torej, pri nas smo zgubili, ali tisti, ki so bili gor, so zgubili smisel, zakaj so tam gor, oziroma pozabili so, zakaj so bili izvoljeni. Ne? Jaz trdim, da je za sliko, ki jo imamo zdaj, za ta padec slovenskega produkta oziroma za padec našega ugleda in tako naprej, je kriva politika. To niso krivi ljudje na deželi, niti v mestih, nihče iz Bruslja ni milijonov jemal iz Ljubljanske banke ali kakšne druge državne banke. To se je zgodilo v naši državi, ampak pravim, lastniki in nadzorniki so gledali stran. Ne? In če imaš ti v lasti banko, moraš vsak trenutek vedeti,
ker ljudje, ki si jih nastavil, so ljudje, ki si jih ti nastavil, morajo vsak trenutek vedeti, kako je z bilancami. To mora vedeti tudi državna, oziroma centralna banka, ne, Banka Slovenije. Ne. Ampak mi ne moramo dobiti številk. Še zdaj se zavarujejo, oziroma varujejo se sklicovanjem na zakon, da se ne sme vedeti, kdo so tile ta glavni dolžniki, oziroma tile, ki so bili v tej zgodbi zraven, ne, nam brez besede jemljajo iz žepov. Ne. Mi pa ne smemo vedeti, komu dajemo, ne, oziroma koga financiramo na tak način. Celo dve zasebni banki, ne, bomo rešvali z denarjem davkoplačevalcev. Ne. Oni so tam špekulativno dvignili obresti in so se eni omastili s temi obrestmi, plačali bomo pa mi, pa ne prvič, drugič, če ne že tretjič. Ne. Torej, reko, zadeve so šle izvajati, torej to, kar se je dogajalo, ni podobno eni državi, ne srednje Evrope, ne zahodne Evrope. Tle je šlo za to, kdo bo imel več. Ne. Tle mi smo doživeli čas zlatega teleta, iz temo rečem, če primerjam našo zgodbo z zgodovino Judov. Najprej je bilo obžalovanje loncev mesa v Egiptu, je bilo suženstvo, ampak meso je bilo pa tudi. Drugo je bil pa čas zlatega teleta. Judje so se takrat, bi rekel, čist zgubili, ne, pa je Božji oblak nad njimi smer kazal, pa so rekli, briga nas Božji oblak, mi bomo po svoje. In so veliko zgubili s to dobo zlatega teleta. To se je nam zgodilo. Mi smo zdaj 22 let po osamosvojitvi, če še enkrat primerjavo z Judi naredim, to je približno polovico dobe, ko so oni hodili po puščavi, predno so prišli v obljubljeno deželo. Ne. Pri nas pa, ko smo doživeli en zelo trd sistem, ki je glave oprav in tudi imetje pri sodu na nekdanjo zmagovito stran, pa mislim, da bo to trajalo dlje kot 40 let. Ja, res, obljubljena dežela je bila na nek način v naših glavah tudi takrat, ne, da bo lepše, da bo Indija, Koromandija in tako naprej. Pred nami je bila. Ja. In težko popravljamo dalec za nazaj, pa vendar bomo morali, ne, mi in še naše generacije. A lahko rečem, se da. Jaz sem zelo natančno sledil primer Latvije, kjer je moj prijatelj, so skupaj sedelo v Evropskem parlamentu, Dombrovskis, je prevzel državo, oziroma vlado. Ne. On je šel pred ljudi in rekel, toliko nas bo koštalo, če hočemo priti do zdrave osnove. Ne. O procentu raje ne govorim, ker bodo rekli, da napovedujem slabo prihodnost, ga bom spustil, ampak on rekel, če gremo v to, rezati je treba, se bomo rešili, če ne, se bomo pa potopili in bomo nemočni plen kogarkoli v naši okolici. In ljudje so ga podprli, so rekli, ok, se žrtvujemo, tvegamo, gremo v to. Rabo je 3 leta in pol, da je iz nezavidljive, preko finančno, gospodarsko grozne situacije Latvijo potegnul danes na mesto najhitreje gospodarsko rastoče države v Evropski zvezi, sprejeli so evro, pred 14 dnevi so optimisti, so zgubili sveda veliko ljudi, mi jih zgubljamo brez reform. Ne. Tisoči ljudje hodijo danes v Nemčijo, mene prosijo v Bruslju, če jim zrihtam posel v Avstraliji, Kanadi, Novi Zelandiji. Ne. Imamo vtis, da se ne zavedamo, kako zgubljamo možgansko in demografsko substanco. Zapuščajo nas dobri ljudje, mogoče najboljši, nam se nadaljuje negativna kadrovska selekcija, ki seveda podpira to, kar je. Ne. In če se spomnimo, kako velikodušno je prva vlada, ki je sledila za menoj Drnovšek, da ne omenjam mojih bivših kolegov iz Demosa, ki so bili v tej vladi s Pučnikom vred, so za 30% odvignili plače v javni upravi. To je 15 let je to valovilo, ker potem vsi drugi pridejo, ki hočejo med tudi, a ne, učitelji, zdravniki in tako naprej. Skratka, to je valovilo pravzaprav 15 let. A ne. Pa je bila še nataka in še en dvig plač. Ne. Pol se je zgodila demagogija z minimalnimi plačami. Takoj je šlo, čim so dvignili minimalne plače, jaz bi bil tudi vesel za to, če imaš podlago za to. Moraš ustvariti, da lahko deliš. Ne. In ko so dvignili, je šlo takoj veliko število firm
v stečaj oziroma se je na zaposlenost dvignila. Ne? In tudi zdaj v Nemčiji, če gledamo, so se zmenili levi in desni, kako bodo vladali v Nemčiji, ampak so se zmenili plača Gregor pod temi in temi pogoji. Če ne ustvariš, ne moreš deliti. Mi smo pa, kot včasih v Beogradu, je ideja delitve je močnejša od ideje ustvarjanja. Videl sem se orenkra živo, ampak to so zadeve, ki me skrbijo. To je energija, ki jo še vedno izžarevate in to je vaša odgovornost in skrb, kaj bi se lahko spremenilo oziroma vaš pogled normalno je drugačen od nekaterih drugih. Pa vendarle vsi vemo in menimo, čeprav mnogi žal delajo drugače, da je sedaj še kako nujno in potrebno, veliko krat radi ponovimo, stopiti skupaj. Tako kot ste stopili skupaj iz različnih pogledov verjetno, ne? Poslanci v Evropskem parlamentu. Veliko trenj in nesoglasij je na domačih tleh, v državnem zboru. Ja. Je tam pri vas tudi tako? Lejte, v Evropskem parlamentu velja ena, jaz bi rekel, prisrčna politična kultura in tudi evropski poslanke in poslanci Slovenije znamo stopiti skupaj. Tudi zdaj pri direktivi o medu smo vnaprej povedali, vsi prisotni, gospe Kleve ni bilo, ker ima lepe dolžnosti doma, mislim, da te dni rojeva. Ne. Mi pa, smo bili tam, smo to podprli in bomo, sem prepričan, delali tudi naprej za to. Zdaj, te besede so zelo zanimive, stopiti skupaj. Ne. Zdaj, jaz poslušam tole uradno govorico, zdaj nas navajajo, bodimo optimisti, mi smo zelo priden narod, mi znamo skrb stopiti. Ja, ampak, ko si skupaj, ne, moraš imeti tudi ta pravo smer. Ne. Skupaj, kar tako mene zanima. Moraš vedeti, kam skupaj gremo. A ne? In zdaj le mene skrbi, da ta smer ni ta prava. Jaz sem imel tudi vlado, bolj pestre vlade, ni bilo, kot je bila moja, so bili tudi bivši komunisti, ki so podpisali Demosov program. Program vlade so podpisalo, osamosvojitev, demokracije in tako naprej in so z veseljem delali. Ne? Se spomnim gospod Puharjeve ali gospoda Tomšiča, Godešo in drugih. Smo bili ena ekipa, smo delali, nismo imeli po seji vlade 6 različnih tiskovnih konferenc, iz katerih ljudje ne bi mogli razbrati, kaj smo se zmenili. Mi smo se zmenili, ne? In smo tudi v enem letu oziroma dveh nekaj naredili. Ne. Se nismo obirali, mi smo imeli tudi jasen cilj pred sabo, ki ga je plebiscit potrdil in smo naredili tisto, kar smo obljubili. In to bi pričakoval, da bi naredila vsaka vlada. Jaz sem veliko krat pozval k temu, da stopimo skupaj, ampak mora biti projekt, moramo vedeti, kaj nas druži oziroma kaj bomo skupaj podprli. Jaz trpim v tej polarizaciji, ki je neplodna, jemlje energije, dela ljudi jezne, vse večje apatije. Ne? To moramo enkrat prebiti, ampak samo tako, če damo Slovenijo na prvo mesto. In mislim, da vem, kako se da to narediti. Zdaj, ko vas poslušam, sem se spomnila vašega pogovora tudi ene medijske hiše, nacionalne televizije, ko ste v pogovoru z novinarko Rozvito Pesek razpravljali, kako ste pravzaprav bili vrženi v vodo, ko ste prevzeli vajeti prve slovenske vlade in kako različnih mišljenj ste bili in kaj vas je bogatilo, kateri ključi so bili tisti, ki so vas povlekli naprej. Na koncu ste se vedno zedinili. Če hočeš nekaj skupaj narediti, moraš imeti močan cilj in ljudje se morajo strinjati, da je to. In mi smo imeli 6 strank, ne? Recimo se spomnim pri zelenih, ki jih je vodil takrat dr. Dušan Plut, moj kolega z geografije, so bili 50-50, so rekli, predsednik, ti se odloči, kam gremo, ali gremo z Demosom ali ne. In je on prevzel to odločitev, za katero sem mu še danes neizmerno hvaležen in je zelene pripeljal v Demos. Drugače se mi dva danes ne bi veliko o kakšni samostojni Sloveniji pogovarjala. Ne. Je bilo skoraj podobno pri kmečki zvezi, ker v prvi rundi niso glasovali za Demos. Ne. Ampak, torej, jaz imam zelo lepo izkušnjo, sem tudi ponosen na njo. Moram reči, da res nisem nikoli sanjal, da moram biti predsednik vlade. Meni se je to zgodilo, ker smo zmagali pač znotraj Demosa. Ne. Ljudje so potvrli krščanske demokrate v presenečenju mnogih, ampak to je bilo za Slovenijo zelo v redu, ker smo imeli takrat demokratsko večino in tam smo najprej prodrli z našo voljo po samoodločbi.
in svobodi. Ne. Skratka, skupaj se da, ampak mora biti projekt, mora biti en cilj, morajo biti tudi voditelji, ki ljudi povezujejo, ne, ki ne polarizirajo, ne, ki ne izločajo, ki nimajo dvojnih meril in tako naprej. Deva hipotetično zdaj, da imate sedaj le ključ in moč v rokah. Kako bi vi reagirali zdaj, če bi vi imeli tole palico? Najprej bi povabil vlado, tako kot sem rekel takrat, v eno dolenjsko zidanco. Dolenjsko. Dolenjsko, ja. Zaradi zadev, o katerih sva že govorila. Ne. Zdaj ne delam propagande, ampak... Zidaniški turizem je danes evropejski, lahko rečemo. Hvala Bogu, ja. To lahko... Veliko boljš je človeka dobiti, da popije cviček v zidanci, tle, kot da ga z vagoni vozimo nekam ali pa s steklenicami. Ti moraš cviček doživeti doma. To je ta pravo doživetje. Ne. Torej, jaz bi ljudi povabil nekam, kjer bi se zmenil, ne. Ker bi se zedinili, ne, kaj je treba narediti. Ne. Namreč, zakaj to govorim? Mi rabimo eno atmosfero, v kateri bi se lahko kaj zmenili. Jaz ne vidim že atmosfere, ta prave ne vidim. Ne. In jaz poslušam, zdaj gledam to vlado, tega ne bomo, unga ne bomo, o te šest se ne bomo odločali, to je groza za naslednjih 40-50 let. Ne. Glavne stvari bodo pustili mimo. Ne. Jaz sem slišal samo nekaj v zdravstveni reformi, ki je seveda tudi nujno potrebna, ampak ne moremo samo zdravstvene reforme narediti. Ne. Mi grede, povem kaj bi jaz enega od prvih ukrepov naredil, da bi ustanovil oziroma dopustil pluralizem zdravstvenih zavarovanj. Da bi ustanovili eno zdravstveno zavarovalnico, ki bi imela mečken drugačne cilje kot ta, ki bi bila bolj usmerjena v promocijo zdravja, zdravega načina življenja, ki ne bi samo pokrivala stroškov, če tako rečem. Ne? Sej malo karikiram zdaj lepo. Verjetno tudi v preventivo, ne? Sej ste velik zagovornik absolutno. Tudi preventive. Jaz bi upeljal ministra za preventivo. Ne? Ker kolikor daš denarja za zdravstvo, gre več ali manj vse v bolnice. Ne? Bolnice so stalno podhranjene. Ravno včeraj sem govoril z direktorjem ene od bolnic, ne? Je rekel, kamor ne moramo. Ne? In je tudi on rekel, pa ni ravno krščanski demokrat, je rekel, mi imamo tukaj star sistem, ki ne nagrajuje ljudi. Jaz rekel, jaz enemu ne morem nič dati, tudi če je dvakrat boljši. Ne? Deluje uravnilovka. Ne? Predvsem je pa, rekel, kaj treba vrniti v Slovenijo, odgovornost nosilcev političnih funkcij. Ne? Če si ti na mesto predsednika vlade, če si ti minister, ne? Pol ne moreš priti direktno iz črne gradnje v vlado, ne, in odleteti naslednji dan, kot se je enemu zgodilo. Ne. Ministri te vlade imajo zelo kratek rok, ne, eni se hecajo, da imajo kratko razpolovno dobo. Ne. To mora biti ljudje, ki imajo, bi rekel, tudi en moralen status v družbi. Ne. Bi rekel ljudje, ali žal že pokojni predsednik Akademije znanosti in umetnosti, dr. Trondl, ki je bil specialist za etiko. Ni treba, da si specialist za etiko, važno je, da si na tem mestu pošten in da ne misliš najprej nase, ampak na tiste, ki so te izvolili ali imenovali na to mesto. Ne. Torej, brez vrnitve odgovornosti in osnovnega poštenja lahko računamo na nadaljevanje kraje. Ne. In špekulativnega obnašanja oziroma koruptnega obnašanja. Jaz sem bil zelo pozoren in sem še tudi dodatkovane slabe banke in sem vesel, da je tle Evropska zveza postavila kriterije. Naši so hoteli to narediti pred pol leta, jaz sem ministra v Bruslju vprašal javno, kako je slabo banko. Je rekel, mi smo mislili to hiter narediti, ne, že pred počitnicam, ne. Evropa je pa rekla, čak te bomo najprej pogledali, kako je notri. Ne? In kaj je razlika med Brusljem pa Ljubljano? Ljubljana bi dala to po dogovorjeni ceni. Ne? Skratka, imamo spet dogovorno ekonomijo, jaz to lahko razumem tako, če si naš, dobiš tako, če pa nisi, dobiš pa druge pogoje. Evropa pa zahteva nediskriminatoren pristop, enake pogoje za vse in po ekonomski ceni. Ne? Torej, zdaj se ne bo politično določalo, koliko je kdo vreden, ampak bo to predvsem trg definiral, koliko je kdo še vreden. Ne. No, jaz sem prepričana, da bodo te vaše besede odmevne, da se bo o njih govorilo in pogovarjalo in da bodo padla na plodna tla. In ko sva že pri denarju, ne, in govorila sva tudi o projektih,
Vstopili smo v novo finančno perspektivo za obdobje 2014-2020 in verjetno se kar veliko od nje pričakuje. Nekaj ste že povedali, da ni bilo porabljenih in izčrpanih vseh sredstev v minuli finančni perspektivi. Kaj si lahko naši gledalci in državljani pravzaprav obetajo od nove finančne perspektive? Jaz bi si želel, da bi tukaj stopila slovenska politika skupaj leva in desna, ker sem in tja se kaj zamenja, ne? Ampak ene stvari bi morali mi definirati tako kot Finci, ne? Finci imajo to logiko in to modrost politično, ne? Da tekmujejo po istem programu. Oni so se zedinili, kaj za finsko dobro. In levica pravi, mi bomo isto naredili boljše kot desni oziroma obratno, ne? Skratka, tam ne podirajo drug drugega, ne? In če se pa nas vlada zamenja, ne more biti eden za drugi tir do Kopra, Divača Koper, eden pa ne. Ne more biti eden za tretjo razvojno os, drugi pa proti. Če se enkrat postavi neko razvojno smer, ji je treba slediti, naj bodo gor levi ali desni. In jaz bi si želel, da bi še doživel drugačno Slovenijo, ko bi ljudje sledili državni oziroma državotvorni interes in bi rožo, ki jo je nekdo posadil, zalivali, če je bila le prav oziroma pošteno posajena. Ne? Zdaj pa gledamo to, vsaka vlada zamenja ogromno, se ima tudi v Ameriki zamenjajo, ampak iz drugih razlogov. Ne? Zamenja pač obilo ljudi. Spravim, če je jeden v redu, ne? Ga pustimo, da bo v redu delal še naprej. Ne? Če so strukture neuravnotežene, dobro je treba tudi to uravnotežiti, ampak ne zato, da eno odleti samo zato, ker ni naše. Ne? To se mi zdi nespametno, nemodro in celo škodljivo in drago. Ne? In nam se je državna uprava krepila na tak način, recimo, ki je podobnik hotel imeti enega nekje, ker ni bilo nobenega z njegove opcije, je potem, jaz bom rekel, kar Golobič, ker je bil on kadrovik, dodal dva svoja in smo dobili tri zraven, a ne? Ne samo enega. Ne? Se spomnim, kako je to kadriranje teklo. Ne? Ne bo samo un, bo tudi naš in tako naprej. Pa pride druga ekipa, ne more zmetati ven, ker zakon ne omogoča tega tako po domače, pa doda spet svoje. Nam se je tako razbohotila državna uprava, ljudje, ki so tam, niso nič krivi, krivi so tisti, ki so omogočili to. Danes je to preveliko breme za slovensko državo. Mi tako ne moremo podpirati gospodarstva, ker je tako obremenitev z javno porabo. Tega naše gospodarstvo ne zdrži. Videli smo, kaj je Akrapovič povedal, vidimo, kam se seli Boskarol, breku svetovne firme, svetovnimi dosežki, globalno poznane, se sprašuje, ali investirati v Sloveniji ali ne. Ne? To pomeni, da je treba nekaj narediti. Ne? Pa naj to pove levi ali desni. Pri nas je že to narobe. Ne? Če nisi na pravi strani, ko prideš s predlogom, predlog ni v redu. Ko ga pove drugi istega, ki je prave barve, potem pa lahko gremo naprej. Torej, jaz bi si želel, da se to konča. Da če je predlog dober, naj velja kot v Ameriki, če eden pleza, mu trije pomagajo, da v čim prej čez prišel, pa bo une gor potegnil. Pri nas pa, če eden dober pleza in je že pol stene, za njim, ga pa dol vlečejo, da ja ne bo čez prišel. Skratka, to mi stojimo na glavi. Mi moramo Slovenijo postaviti na noge. In ključ za manjše pohotenje javne uprave? Zmanjšati, ampak verjetno ni pot Zavod za zaposlovanje. Absolutno je treba zmanjšati. Ne? Mi imamo preddimenzionirano upravo. Ne? Imamo marsičesa preveč, ne? In so različne poti, kako se to rešuje, ne? Ampak mi moramo zračunati, s čem lahko preživimo in s čem ne. In ko je bil tukaj gospod Saks, ki ga je marsikdo kritiziral, je bil svetovalec že Markoviča, Menzingera in tako naprej, je rekel, če imaš gangreno do kolena, ne, se ne rešiš tako, da odrežeš pavc na nogi, ne. Pol tam, dokler je črno, je treba strana. Ne? To se sliši trdo. To so naredili, ampak kjer so naredili, so se pobrali. Ne? Mi pa se še zmeraj, torej delamo, kakor da bomo, da bo še kar v redu, računamo na gospodarsko rast v Nemčiji in še kje drugje, oziroma v celi Evropi. Ampak mi, če tudi se bo Nemčija bolj pobrala, kot se je, je treba vedeti, da tudi Nemčija išče
pač najbolj konkurenčne ponudnike, tudi za take stvari, ki smo jih bili navajeni Slovenci delati, ne, torej konkurenčni boj bo hujši. Ne. In če ima Latvija danes cenejšo državo, Poljska cenejšo državo, Estonija tudi kot mi, pa nima smisla, da govorimo, kako dobri smo bili, nas so prehiteli, tudi Slovaki so nas v marsičem prehiteli, so naredili reforme in grejo danes z lepšimi izgledi naprej kot mi. Ne. In ključna zadeva je tudi ta, da se nehajo vlade menjati samo zato, da bo gor na oblasti drug. Ne. Ne, jaz ne morem verjeti, da se po enem letu ene vlade, ki je rekla, da ve, zakaj prihaja, da bo naredila to, česar Janša ni naredil, da se v enem letu ni naredilo nič bistvenega, ni bilo strukturnih reform in nas zdaj zaposlujejo s prerekanjem, ki je bo kdo sedel po novem, ko bodo spremenili koalicijsko pogodbo. Ne. To je škodljivo. In če dovolite, da se dotaknem še bolj vaše osebne note, ta vlada, o kateri sedaj le govorite, vam tudi ni dala podpore, ko ste izrazili namero za kandidaturo za generalnega sekretarja Sveta Evrope. Ja, jaz sem imel priliko, da bi me podprlo pri tej kandidaturi nekaj drugih držav. Ne. Jaz sem rekel, ne grem po tej poti, bom dal priliko slovenski vladi za nekaj politične transcendence. Ne. In govoril sem najprej z gospo Bratuškovo, še prej s predsednikom države, ker mislim, da je to tudi oseba, ki mora v tej zadevi vedeti. On je rekel, te bom javno podprl, če boš kandidiral. Gospa Bratuškova je rekla, bom govorila s koalicijo, se še slišiva, pa se nismo pol več slišala. Govoril sem z Virantom, ki je zadevo lepo podprl, kasneje tudi javno. Z gospodom Rjavcem, ki ga poznam še kot krščanskega demokrata, je rekel, dober Lojze, to je pa dobra ideja, nisem vedel, podpiram. In sem njega vprašal, a misliš, da bo šlo v tako razdeljeni Sloveniji in pri taki koaliciji skozi? Je rekel, če pa zdaj ne bomo skup stopili, kdaj pa bomo, to je pomembno za Slovenijo. Če ne bi on meni tega rekel na začetku tedna, ne bi jaz pisno nagovarjal še enkrat kabineta predsednice vlade naj me podprejo. Ampak zdaj javnost mislim, da ima napačno predstavo, da ti postaneš kandidat tako, da sam določiš točko dnevnega reda na vladi. Torej uradni predlagatelj je bil minister za zunanje zadeve Rjavc, on bi moral pripraviti točko za sejo vlade v pravem času, potem ko je vedel, da sem jaz pripravljen in sem tudi pač vse pripravil, kar bi on rabil za pismo avstrijskemu zunanjemu ministru. Ne, pismo je bilo pripravljeno. Ampak so raje podrli kandidaturo, ki je pila vodo, jaz ne bi šel vanjo, če ne bi računal na široko podporo, in so podprli neko drugo kandidaturo nekaj let prej, ki je pa celo po mnenju ameriškega veleposlanika za Slovenijo zgubljena priložnost. Mogoče še malce provokativno vprašanje. Nekateri mediji so pisali, da je to vaš politični PR pred novimi volitvami. Ja, lahko bi malce ironično rekel. Hvala vladi, ki je za to poskrbela, ampak jaz bi raj videl, če bi se odločila drugače. Ne. Jaz nisem računal na ta PR, oziroma absolutno nisem šel v to za to. To spet ni bila moja ideja, mene so nagovorili vplivni krogi Evropske ljudske stranke, so rekli, ti pa po vseh kriterijih ustrezaš temu mestu in dobro bi bilo, tako je rekel tudi moj predsednik Evropske ljudske stranke, v kateri je 70 članic, 70 strank in je rekel, Peterle bi bil dober oziroma odličen sekretar in čas bi bil, da to prevzame nekdo z vzhoda. Govorim tudi jezika, imam neke izkušnje in tako naprej, skratka, zadeva je pila vodo, ne, in slovenijska vlada jo je iz znanih in vedno istih razlogov odpihnila, ker človek ni iste barve, ampak tako bomo šli, tako težko naprej. Ja, tisti, ki recimo sledi vašim zapisom, vašim blogom, vašemu življenju ali kakorkoli že, ve, da imate veliko izkušenj, da imate veliko takih in drugačnih prelomnic v življenju. In če dovolite, bi našo oddajo proti koncu zapeljala z eno vašo osebno izkušnjo, o kateri so se tudi danes razpisali mediji. To je vaša osebna izkušnja, ko ste se soočili z kruto boleznijo, z rakom in ki ste ga tudi premagali
Danes na veliko govorite tudi o tem, o preventivi, ozaveščate, osveščate ljudi, veliko temu posvečate tudi pozornosti. No in pač mediji so zapisali, da vas je na nek način ta bolezen ponovno doletela. Ja, moram reči, ko sem bil na Japonskem in sem srečal izumitelja ali, ko bi rekel, iznajditelja ali avtorja te metode zgodnjega odkrivanja raka, ki je tako dobra, da je lahko nekaj let druge metode ne potrdijo, ne, ker so v stanju tako zgodaj odkriti raka in to izhaja iz metoda je narejena na podlagi zakona, ki ga je odkril Mihajlo Pupin o elektromagnetni rezonanci, zame bi rekel najbolj znanstvena metoda, kar jih doslej poznam. Ne. In sem bil presenečen, da je ta doktor, ki je ugledno ime ameriške medicine, doma na Japonskem, ne, je rekel, vi imate pa začetek enega raka na kostnem mozgu, si ga čakate. No. Dobro. In jaz sem se pol relativno kmalo pomiril, ne. Mi dva so se tudi za terapijo zmenila, in jaz nisem prizadet zaradi te diagnoze. Vem, da se rak lahko pojavi tudi kje drugje in nikoli ne moreš biti kar preko absolutno siguren, da si se rešil. Mi imamo stalno rakove celice v sebi in ko nam odpornost malce opeša, malo popusti iz tega longa razloga, se hiter, ki je lahko kakšen tumorček začne spet delati. Tako da jaz to jemljem ponovno za sporočilo, da bo treba še kaj narediti. Očitno nisem vsega počistil ali pa sem nekaj dopustil, kar je pač omogočilo spet eno žarišče. Tako da jaz grem smelo v to zadevo, bom rekel, z optimizmom in z voljo, da premagam tudi to. In imam veliko prepričanje, da bom zmagal še enkrat. Mogoče mi bo to dalo pa ta nov izziv, breku še več borbenosti, pa tudi več solidarnosti s tistimi, ki se mi je to že zgodilo. Ker to veliko je teh recidivov, veliko krat se to spet ponovi, ali na istem mestu, ali kje drugje. Skratka, treba se bo še enkrat spopasti. Jaz ta izziv sprejemam in sem prepričan, da sem z mojo voljo in z mojo metodo na pravi poti, bom rekel, da sem imel še enkrat srečo, da so raka odkrili v zelo zgodni fazi. No, tistega prej so odkrili malo kasneje in so mi takrat svetovali zelo hitro in radikalno operacijo, ampak sem premagal bolezen na naravni način in to pot delam enako. Seveda, danes rak ni več tabu tema, ne. Hvala Bogu bi lahko temu rekli, da se odkriva dovolj zgodaj, da človek sam najprej stori nekaj, da si ga lahko pozdravi ali kakorkoli že začasno zamre, bi lahko temu rekli. In zdaj je januar, ne. Tudi zdaj imate vi pač post vsak januar. Ja, jaz imam ta post. Danes je 23. dan, ko ne jem. Upam, da me ljudje še prepoznajo kot Lojzeta Peterleta. Nekaj kil sem zgubil. Enih 8 zaenkrat, ampak jaz se zelo dobro počutim, ne. Bom še enkrat rekel, me res preseneča, da je ta zdravnik ugotovil tole bolezen in torej mogoče to pot še malce podaljšal, da se še bolj ščistim in torej imam zelo dobro izkušnjo, sem pa zelo vesel vašega poudarka, na tem, da človek sam kaj naredi. Ne. In veliko lahko naredimo, če se majčken poučimo, kako se zdravo živi, če uredimo odnose, zlasti z najbližjimi, to ljudje podcenjujejo, imamo tis, če stisnemo iz sebe zamere, jeze, tesnobe, strahove. Ne. To vse nam dela napetost žre energijo, napetost vodi v čudne procese. Skratka, mi imamo velike šanse, če hočemo. Jaz še dalje več ljudi poznam, ki se borijo z močnim duhom in bi si želel, da bilo če dalje več takih, če jih ne bo, potem bomo še naprej gledali neuspešen boj proti tej veliki nadlogi modernega časa. Torej bova sprostila to napetost, pravzaprav tukaj v studiu jo nisva čutila in je ni bilo, ne, ampak je skupaj z našo snemalno ekipo bilo kar nekaj pozitivne energije. Hvala lepa.
da ste bili gost v moji in naši nocojšnji oddaji Pravi ključi. Verjamem, da sva jih odstrla kar nekaj in da verjamem marsikaterega pograbiti in ga tudi pravilno uporabiti. Samo še stavek dva, zaključna vaša misel. Najprej bi rekel lepa hvala za tole priliko in sem vesel, da mislim, da sva danes povedala nekaj zadev, ki bi jih jaz videl kot kakšne ključe za naprej. Ne. Odpiramo samo s ključi in če poiščemo ta prave in poiščemo prava vrata, se da odpirati. To je moja izkušnja, ne glede na to, kaj vse sem že doživel, nikoli ne gre samo gor, ampak vedno je treba imeti ključ s sabo. Ne. In jaz bi želel vsem, ki so bili z nami danes večer, da poiščejo prave ključe za pravo prihodnost. Hvala lepa, pa končajmo z mislijo Dolenca, Slovenca, Evropejca, Lojzeta Peterleta. Imejte torej predvsem srčni ključ. Lahko noč.